Lepo pozdravljeni, mali in veliki obiskovalci, dobrodošli. En aplavz, kaj ste si tako tiho? Pozdravljeni na območnem srečanju lutkovnih skupin, tukaj v Pernici. Današnje srečanje organizirata Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Pesnica in Zveza kulturnih društev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Skupaj z občino Pesnica, z osnovno šolo Pesnica, podružnico Pernica in vrtcem Pernica. Zaploskajte si! Današnje lutkovno srečanje si bo ogledala tudi strokovna spremljevalka. Ime je Breda Varl. Zaploskajmo tudi njej. Gospa Breda Varl je danes oblečena v taka bela oblačila kot snežinka sredi pomladi, ampak nič hudega. Povedala vam bom nekaj o njej. Je oblikovalka lutk, scenografka, kostumografka, režiserka, predavateljica, avtorica predstav in še bi lahko naštevala. Skratka, ona je strokovnjakinja na lutkarskem področju. Na koncu vsake predstavice bo mentoricam povedala nekaj dobrih nasvetov in jim pomagala, kako bi lahko recimo svojo predstavo izboljšali ali spremenili, ali pa preprosto bo samo pohvalila, kaj ne? Kaj mislite? Pohvalila? Danes si bomo gledali kar 5 lutkovnih predstav. Odigrali nam jih bodo tako mali igralci, kot tisti veliki odrasli. Mi pa bomo spoštljivo gledali in jim na koncu vsake predstave močno zaploskali, kajti ogromno časa so preživeli na vajah, posvetili temu ogromno časa in truda, kaj ne? Meni se pa zdi, da že nekaj slišim. Tukaj vidim sceno, slišim pa neke glasove. Vi slišite? Nič? Jaz pa slišim. Veste, kako dela? Kaj? Kdo tako dela? Pujs! Kaj mislite, kakšna predstavica bo to? O čem? O treh prašičkih? Pa kdo še nastopa v tej predstavi? Volk! Kaj pa dela ta volk v predstavi? Piha! Kako piha? Pokažite! Kaj mislite, da bo odpihnil hišice? Kaj pa nas? Ne! Če nas tisti veter ni odpihnil zadnjič, potem nas tudi volk ne bo odpihnil, velja? Ali pa boste pihali nazaj, da se premagamo. Tako, pa smo pripravljeni že za prvo predstavo. Odigrala nam je bo lutkovna skupina Sove, vrtca Ceršak, enote vrtca Ceršak, enota vrtca Šentilj pri osnovni šoli Rudolfa Maistra Šentilj. Gre za angleško ljudsko pravljico Trije prašički, priredba Ksenija Breg. Zaploskajmo jim, da so res mali igralci. Dragi moji prašički, čas je, da raziskujete svet in si zgradite hiške, a to, pazite se volka, lačen hodi po svetu in najraje ima prašičke. Mamica naša, mi radi te imamo, slovo sedaj ti poljubčke damo. Hvala, ker si čuvala nas dan in noč, mi pa bomo drug drugemu pomoč. Mamica naša, mi
Naredil še bom hiško iz slame. Jaz pa hiško zidam. Jaz pa hiško zidam. Zidam, zidam. Jaz pa hiško zidam. Od jutra do pozidam. To je moja hiška. Zelo je toplovne in mehka je. Kadar pujse trdno spi, joj, kako takrat smrči. Vse se trese njegovi hiši in še daleč stran se sliši.
listju šuštim, vrš, vrš. Kako to diši po enem pujsku? Puj se kot primi. Ne bom. Pa bom pihnil in tvojo hiško odpihnil. Na pomoč. Haha, te že imam. Na pomoč. Kam izginil, kam izginil, kam izginil je pujs. Tak ogromen, tak obilen, tak dišeči pujs. Kako to diši po dveh pujskih? Pujska, odprita mi. Ne bova. Pa bom pihnil in vajino hiško odpihnil. Na pomoč. Haha, vaju že imam. Na pomoč. Na pomoč. Na pomoč. Na pomoč. Haha, vaju že imam. Kam izginila, kam izginila, kam izginila stari pujsa. Taka ogromna, taka obilna, taka dišeča pujsa. Kako to diši po treh prašičkih? Prašički, odprite mi. Ne bomo. Pa bom pihnil in vašo hiško odpihnil. Jim že pokažem. Blača, zakulimo ogenj na ognjišču, volk plede skozi dimnik. Nikoli več se ne vrnem. Otroci, vam je bila všeč prejšnja predstavica? Ja, je bila smešna? Je volku uspelo? Ne, in mu nikoli ne bo, kaj ne? Kaj pa jaz tu vidim, nekaj je tukaj, kaj
Kaj je to? Zrcalce. Kaj mislite, o čem bo šla predstavica? Zrcalce. Kaj to mislite, da je to Sneguljčica? Sneguljčica, zrcalce na steni, povej, katera najlepša v deželi je tej? Bo to ta predstava? Jaz pa mislim, da ne bo. Vi ste se danes zjutraj pogledali v ogledalo? Kaj ste videli notri? Sebe? Pa kaj ste bili lepi? Res? Ste se kdaj pogledali v ogledalo, pa ste si rekli, danes bo en dober dan? Ful bo fajn? Res? Me res zanima, kaj bo v tej predstavici danes. Pa si poglejmo. Lutkovna skupina na Vihančki osnovne šole Sladki vrt nam bo odigrala predstavo Grigorja Viteza Zrcalce, priredba Vesna Godler. Aplavz! Mogoče pa sirica, ki je hodila mimo šrevo ovac. Morda je bil lovec, ki je sedel v travi, da si odpočije. Morda so bili otroci, ki so se igrali pred 3 dnevi tu na jasi. No, sedaj je gledalce tukaj, da se v njem gledajo nebo, veje, ptičice, oblaki. In veje in oblaki, mi pikapolonce. Kaj si našel? Si me prestrašila. Kaj si našel? Našel sem celo sliko, ampak se ne morem spomniti, kdaj sem jo izgubil. Daj, da pogledam. Dolgošatrep, čopki na ušesih. A ti je všeč moja slika? Kako moraš reči kaj takega? Mar ne vidiš, da je to moja slika? Na, poglej še enkrat. Ja, sej gledam, pa vidim dvojna dolga ušesa. Kaj? Ne. Kratki so se čopki, pa dolgošatrep za njim. Poglej bolje. Ja, sej gledam, pa vidim dvojna dolga ušesa. Kaj? Ne. Dolgošatrep je? Ne. Dolgošatrep. Ne, ima dolga ušesa, ima dolga ušesa. Čemu ta prepir? Našel sem celo sliko, a prišla je vefedica in trdi, da to njena slika. Nekaj ni prav z njenim vidom. Z mojim vidom je vse tako, kot le moram. A zajcu se nekaj meša v glavi, če lahko trdi, česar ni. To je moja slika. Poglej še tišo in potrdi, da je to res. Pa sta mi oba zares čudne pameti. Le kako se morate prepirati, ko pa je to moja slika? Le kaj vam je? Ali ne vidite na njej mojega kljuna? Kaj, kakšnega kljuna, dolga ušesa so? Šoja, tudi tvoji glavi nekaj ne deluje, kot bi moralo. Na sliki je dolgošatrep in ušesa se čopki. Ne, in ne. Na sliki je moj kljun.
kljun. No, ali ima od kateri nijo kljun, daj da vidim. Bedaki, poslušajte, da si še hoteli od vas skupaj reči, da je to njegova slika. To je moja slika. Iščemo svojo lepo sliko, za goro, za drevo, hotel se pretaknemo. Za goro, za drevo, hotel se pretaknemo. Iščemo svojo lepo sliko, tu je ni, tam je ni, kje ta slika zdaj čepi. Tu je ni, tam je ni, kje ta slika zdaj čepi. Kamen, škarjice, papir. Kuda? Kamen, škarjice, papir. Naprej. Očka! Poglejte, na Gosnjas je prišlo do prepira med zajcem, mačkojo, medvedanico. No, ker nisem prišel, jaz sem videl, da je to moja slika. Ma, poglej še ti. Seveda, to je medvedje glavo. Le kako so si upali trditi nekaj tako neumnega? Očka, se to si ti, ko si še bil majhen? Ja, očka, to seveda ni ne šuja, ne veverica in ne zajec. To si samo ti. Vidva še vidite vse pomanjšeno in saj seveda sta vidva moje krvi in moje pameti. Tako, zdaj pa, ko si prišel, se lahko odpravimo k babici. Očka, ali lahko še vzamemo to sliko s seboj? Ja, očka, prosim, da nam babica pove več zgodbic, ko si še bil majhen. Ja, seveda. Zaželela si bomo lahko karkoli. Jupi! Hitro z mamo in očkom! Pohitiva! Sonce se smeje, rožice šteje, ki na polju žet se to. Odru je že nova scena. Kaj pa? Kaj vohate, da nekaj takole bo diši? Ja. Kaj pa vohate? Krov. Krov? Kdo je rekel krov? Kdo je rekel krov? Jaz voham tudi krov.
Naslednja predstava ima naslov Bobek krofek. Imate radi krofe? Ja. Kdaj jih največ pojemo? Za pusta. Kakšne imate radi s kakšno marmelado? Super. Torej, naslednja predstavica ima naslov Bobek krofek. To je ljudska in priredba Špelca Bratuša. Odigrali pa nam je v Vodu lutkovna skupina osnovne šole Jarenina. Pa poglejmo Bobeka krofeka. Kako sem se utrudil, delo v hlevu ni za tako stare ljudi, kot sem jaz. Oj, babica, kaj tako lepo diši iz kuhinje? Oj, babica, kaj tako lepo diši iz kuhinje? Oj, babica, kaj tako lepo diši iz kuhinje? Ja, dede, kaj si pozabil? Kaj se res ne spomniš, kateri dan je danes? Imamo mogoče rojstni dan in pečeš torto? Ne, dede, Imaš mogoče ti rojstni dan? tudi to ne drži. Potem pa res ne vem. Ja, pust je danes, dede. Odsvrla sem en velik krasen krof. Pridi ga pogledat. No, kaj praviš, dedek? Poglej, kako je lep in kako lepo diši. Najbrž bo tudi dober za pojest. Oj, babica, tako je lep, kaj ko bi mu dala ime? Seveda, dedek, Bobek krofek naj bo. Ja, ali si lahko pojem, tako diši, da se faršine cedijo. Ne še, dedek, je še prevroč. Če takšnega poješ, te bo bolje v trebu. Dala ga bom pred hišo hladiti. Ko se boš ohladil, te bova z dedkom pojedla. Kaj, če bi pa babici in dedku ušel? Kako pa naj pobegnem, če nimam nog? Že vem, pričaral si bom noge in roke. Leva noga, desna noga, desna roka in leva roka. Pa grem. Ojoj, ne vidim. Pa še oči. Zdaj pa bom ušel. Jaz sem Bobek krofek, tralala. Ko sem se zunaj pred hišo hladil, sem babici in dedku šel. Ha, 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 ha. La, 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 la. Lakota me muči zelo. Poglej, kako lep krofek. Tako zelo dišiš, jaz pa sem tako lačen. Ravno pravi čas mi prišel na pot, da te lahko pojem. Ah, kuža, ti me že ne boš pojedel.
raje prisluhni, kakšno pesmico znam. Jaz sem Bobek, Krofek, tralala. Ko sem se zunaj pred hišo hladil, sem babici in dedku šel in tudi tebi, kuža, mi ne bo težko iti. Ha, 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 ha. La, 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 la. Pa ga res več ni nikjer. S praznim devuško bom odšel domov. Naveličana sem že jesti tole travo, prav rada bi poskusila kaj novega. Kaj pa tukaj tako lepo diši? To bi bilo zagotovo dobro za pojesti. Ah, ovca, ti me že ne boš pojedla. Raje prisluhni, kakšno pesmico znam. Jaz sem Bobek, Krofek, tralala. Ko sem se zunaj pred hišo hladil, sem babici in dedku šel in tudi kužku sem ušel in tudi tebi, ovca, mi ne bo težko iti. Ha, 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 ha. La, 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 la. Kje pa je? Pa ga res nikjer več ni. Ja, nič, grem nazaj na pašo. Be, be, njam, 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 njam. Be, be. So otroci zapeli raca na kmetiji, nič nam manjka. Vsak dan se lahko do sitega najemo polžev in ribic. A kaj, ko bi kdaj rada poskusila kaj novega? Kaj pa tukaj tako slastno diši? Poglej, poglej, krofek, to bi bilo zagotovo dobro za pojesti. Ah, raca, ti me že ne boš pojedla. Raje prisluhni, kakšno pesmico znam. Jaz sem Bobek, Krofek, tralala. Ko sem se zunaj pred hišo hladil, sem babici in dedku šel in tudi kužku sem ušel in tudi ovci sem ušel in tudi tebi, raca, mi ne bo težko iti. Ha, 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 ha. La, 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 la. Kako lepo je krofek zapel in kako lepo je krofek pel. Sedaj pa je neznano kam odpotoval. Ja nič, grem nazaj v ribnik. Ga, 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 ga. Nedelja. Ui! Zagotovo se bo danes našlo kaj slastnega za podzob. Poglej, poglej, kdo ali kaj pa gre tamle? Naj se ti predstavim, Bobek, Krofek sem. Dober dan. Kaj pa ti sredi kmetije na svoj praznik? Malo se hladim in od lačnih ust stran hitim. Kako praviš? Ne slišim dobro. Lahko prideš malo bliže in mi še enkrat poveš. Malo se
hladim in od lačnih stran hitim. Kako praviš? Še vedno te ne slišim. A lahko stopiš še malo bliže? Pravim, da se hladim, pobegnil sem, no, naj ti zapojem. Jaz sem Bobek Rofek, tralala. Ko sem se zunaj pred hišo hladil, sem babic in detku šel. In tudi kužku sem ušel, in tudi raci sem ušel, in tudi ovci sem ušel, in tudi tebi pul. Ham, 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 ham. Jaz pa pojdem in pohrustam vse, kar pride mi na pot. Sicer nisem zvita repka, sem pa zmeraj vsemu kos. Njam, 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 njam. Babica, mislim, da je krožil ohlajen, a ga lahko zdaj pojem? Seveda, dedek, greva ga pogledat. Joj, ljubi dedek, krofa nikjer več ni. Mogoče se pa je odkotalil. Ker je okrogel. Nikjer ga ni. Ja, kaj bova pa zdaj? Odsvrla bova drugega, pa ne samo enega, naj jih bo dovolj za vse. Mi boš pomagal? Seveda, babica, zavihajva rokave in šlopke kmalu. Prav imaš, dedek, greva. Hop, salsa, draj, salsa, pustna nedelja. Hop, salsa, draj, salsa, pustna nedelja. Hop, salsa, draj, salsa, pustna nedelja. Hop, salsa, draj, salsa, draj, salsa, pustna nedelja. Hop, salsa, draj, salsa, pustna nedelja. Hvala. Naslednjo predstavo pa so pripravili odrasli. In veste, kaj so po poklicu? Vzgojitelji. Vzgojiteljice in en vzgojitelj. Si morate misliti. Im zaploskamo. Oni imajo tako radi lutke in tako radi igrajo, da vsako leto pripravijo eno novo predstavico. Že vrsto let to delajo. In svojo predstavico so napisali sami. Naslov predstave pa je Nekoč je bil en biberbal. Mislite, da je to bil kakšen zloben škrat ali prijazen? Ker lahko rečemo biberbal. Lahko pa rečemo biberbal. Lahko pa rečemo biberbal. Mislim, kaj mislite, je bil prijazen ali je bil zloben? Že ime je zlobno. Kaj pa če biberbal?
me res zanima. Torej, skupina Pajčevina vrtca Tezno bo predstavila predstavo, nekoč je bil Biber bal. Pa si pogledaj. Sem Abule Babule Čukov sin, živim v hiši iz lupin. Ko slišim bend, postanem dirigent. Kdo si pa ti? Kaj pa ti počneš tukaj? Hej, kdo si ti? Jaz? Ja, Jaz sem Simona, pianistka. Če si pianistka, potem pa mi lahko pomagaš. Seveda, kako ti lahko pomagam? Igraj, da razmislim. Živim. Audicija. Audicija? Audicija. A. V. D. I. C. I. J. J. A. Audicija. Kaj pa je to? Audicija. Ja. Audicija je pokaži, kaj znaš. Torej, vsakdo, ki pride tot mimo, bo vedel, da je to audicija. Super! Opa! Žoga? Žoga bo naloga za audicijo. Cip, pili, cipilo, nika. Cip, cipilip, cipilonika. Kdor te besede ne zna prebrati, ne more v mojem bendu sodelovati. Pozdravljeni, jaz sem en Biber bal, vesel in zelo kuštrav. Močno peti si želim, zato tukaj zdaj stojim. Poglej. Audicija! Audicija! Pevec bom! Žoga? To ni žoga.
To je naloga. Kdor te besede ne zna prebrati, ne more v bendu sodelovati. Pokaži, kaj znaš. V bendu? Jaz si vendar želim sodelovati v bendu, pevec bom. Morda pa ne bom pevec. Živjo! Kdo pa si? Ti? Kdo sem jaz? Ja, kdo sem jaz? Jaz sem Ana Podgana. Skrivam svoj rep. Vsi se smejijo, kot sviljivi rep. Ja, ti? Kaj pa ti? Kdo si pa ti? Ja, kaj pa ti tu delaš? Jaz sem en biberbal. Prišel sem na audicijo. Pevec bi rad bil. Pevec? Pevec bi ti rad bil? Če boš ti pevec, tem pa jaz flavtistka, veš? Pridi, rep, pridi. Opa! Žoga? Žoga? Kaka žoga? Ne. To ni žoga. To je naloga. Kdor te besede ne zna prebrati, ne more v bendu sodelovati. Morda pa tudi jaz ne bom pevec. Zdaj pa ti pokaži, kaj znaš. To pa ti jaz sploh ne verjamem, da to je tako težko prebrati. Bom kar jaz probal, čakaj zdaj malo. Ne gre. Veš kaj? Te pa jaz mogoče tudi ne bom flavtistka, ker vidim, da mi ne gre najboljše. Hej! Ja, kaj ti mene čuješ? Kdo ti si ti? Ja, kaj ti delaš tu? Sem medved rjav, zelo godrnjav. Imam trebuh debel, pa nisem nič kaj preveč vesel. Z eno taco tolčem tam. Pa bobnar bi rad bil. Ja, če bi ti rad bil bobnar, te si pa tak prav prišel, veš? Ker tu, poglej, prišel si na audicijo. Ja, le probaj, samo, če ti misliš, da to tako lahko, se motiš, poglej malo, kaj imaš spredi, kaj je zraven tebe. Žoga, pa saj nisem prišel na nogomet. Ti pa si na gece, kaki nogomet, to ni nogomet. Žoga je tu naloga, ker veš kaj, kdo ne zna tote besede na žogi prebrati, tu v bendi ne more sodelovati. Zdaj pa mene zanima, pokaži, kaj znaš, da te vidim. Ja,
brati pa jaz znam in rekli so mi, da zelo dobro. Cipi, lip, cipi. Ni pravilno. Ni pravilno. Ja. Pozdravljen, kdo si pa ti, ki tako zavijaš? Sem črni maček. Ravno iza grma sem se prismukal in po mačje zdaj pokukal. Kaj za vraga? Kakšen hrup? To pa mačje obup. Cigu, migu, buci, buc, miau, miau, miau. To je zvok ta prav, da svoje prčice igra. Miau, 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 miau. Ako zavijam, vsi zbežijo v stran. Potem pa ravno prav, da si prišel. Poglej, tamle piše audicija. Audicija? Ja, audicija. Ampak preden stopiš, hočeš sodelovati, moraš to besedo znati prebrati. To je, poglej, žoga. Žoga? Kitarist bi rad bil. Žoga. Ja, ampak to ne bo tako lahko, veš? Kdor te besede na žogi ne zna prebrati, v bendu ne more sodelovati. Daj, pokaži, kaj znaš. Miau, miau, mačji kašelj. Cip, miau, pilip, miau. Ne bo šlo, naj mi nekdo pomaga. Je kdo tukaj? Pomagajte mi, pomagajte mi. Sem Abule Babule Čukov sin. Živim v hiši iz lupin. Ko slišim bend, postanem dirigent. Kdo si pa ti? Jaz sem en biberbal, ves vesel in zelo kuštrav. Močno peti si želim, zato tukaj zdaj stojim, ampak ne znam prebrati. Ja, vem, kdo ti lahko pomaga. Kdo? Pianistka. Cip, cipilip, cipilonika. Cip, cipilip, cipilonika. Si slišal? Pevec si, pevec v mojem bendu si. Pevec sem. Kdo se pa tam skriva? Ja, jaz, ne veš, jaz sem Ana Podgana, skrivam svoj rep, vsi se smejijo, kot cvili mi rep. Veš, jaz bi rada bila flavtistka, samo imam en problem, ne znam prebrati to, kaj na žogi piše. A to? Ja. Naloge ne znaš prebrati? Ne. Vem, kdo ti lahko pomaga. Ja, kdo te? Tam, desno poglej. Desno, še malo bolj desno, še. Simona je tam, pianistka. Cip, cipilip, cipilonika. Cip,
avtiska v mojem bendu. Kosmatinec? Kdo si pa ti? Sem medek rjav, zelo godrnjav. Imam trebuh debel, pa nisem nič kaj preveč vesel. Z eno taco tolčem tam. Bobnar bi rad bil. A bobnar želiš biti? Ja, potem pa imam rešitev zate. Vem, kdo ti lahko pomaga. Ja, kdo mi lahko pomaga? Pianistka ti lahko pomaga. Cip, cipilip, cipilonika. Cip, cipilip, cipilonika. Evo, pa je šlo s pomočjo. Bobnar boš v mojem bendu. Kdo pa tam tako zvedavo gleda? Črni maček. Ravno iza grma sem se prismukal in po mač je zdaj pokukal. Kaj za vraga, kakšen hrup, to pa mači je obup. Cigu, migu, buci, buc, mjav, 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 mjav. To je zvok ta prav. Ko zavijam, mjav, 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 vsi zbežijo v stran. Pa kitaro bi rad igral v bendu. Ja, zakaj pa ne? Ker ne znam mjav, mjav prebrati te besede. Vem, kdo ti lahko pomaga. Ja, kdo pa? Ozri se tja naprej, še. Simona tam sedi in lahko ti pomaga. Cip, cipilip, cipilonika. Cip, cipilip, cipilonika. Ja, imam svoj bend, odlično. Zdaj pa poskusimo kar skupaj. Gremo. Cip, cipilip, cipilonika. To je beseda, ki vsak jo pozna. Bi vrhal zdaj peti zna, ko Ana podgana na flavto igra. Črni muc na kitaro igra, debeli medved pa bobnat zna. Abule, babule, srečen je, ker ben zdaj svoj ima. Cip, cipilip, cipilonika, to je beseda, ki vsak jo pozna. Bi vrhal zdaj peti zna, ko Ana podgana na flavto igra. Črni muc na kitaro igra, debeli medved pa bobnat zna. Abule, babule, srečen je, ker ben zdaj svoj ima. Hej! Babule, Biber Bovka tudi znal potem reči cip, cipilip, cipilonika, ne? Ja. Predtem, ko pa je govoril, pa je malo jecljal. Ko pa je pel, pa nič ni jecljal. Je res to? Ja. Ja, pesem nam včasih pomaga pri teh govornih težavah, ne? Ja. Ja.
Zdaj pa si bomo pogledali naslednjo predstavo. Še prej pa se bom jaz poslovila. Z vami sem bila Nina, iz Zveze kulturnih društev občin Kungota, Pesnica in Šentilj. Pred nami je en podaljšan vikend, prazniki so in pa zadnja predstavica je pred nami in sicer Franja Senčič je napisala pravljico Tisto o Jerici. Odigrali pa nam bodo jo lutkovna skupina osnovne šole Jakobski dol. Kaj mislite, kdo je bila Jerica? Niti sanja se vam nekaj, ne? Veste, da je bila punčka? Kje je tvoja sestra? Je bila Jerica? Mojica je bila? Jerica je bila? Glejte, pustimo se presenetiti, imejte se čudovito, imejte lepe praznike, zdaj pa uživajte v predstavi Tisti o Jerici. Še niste videli mačke? Mačke smo domače živali. Udomačene smo že več kot 5000 let. Mjau. V Egiptu so nas celo faraoni častili kot božanstva. Pa poglejte to božansko telo. Mjau. Danes so poleg brezveznih grdih psov najpogostejši ljubljenčki. Ampak takrat v srednjem veku se nam ni dobro godilo, še posebej nam, črnim mačkam, ki smo seveda najelegantnejše. Mjau. Takrat so verjeli v čarovnice in mnogo nedolžnih deklet je prav žalostno končalo. Nam mačkam pa so neopravičeno pripisali, da kot hudičeve prijateljice ljudem krademo dušo. Bedaki, namesto da nam bi bili hvaležni, ker smo lovile miši in podgane. Veste, Jerica je bila tudi čarovnica in v njej je pripovedoval moj prastric, ki je to zgodbo slišal od svojega pradetka. Mjau, zdaj pa grem. Zvečer vas ponovno zalijem, tako kot je rekel dedek. Kako lepo dišite. Aha, ta grmiček pa je že ozelenel. Odlično, še malo in bodo listki pripravljeni, da jih potrgam in posušim, tako kot je rekel dedek. Jerica, Jerica, kje pa si? Na vrtu, dedek. Kaj pa je? Pridi sem in mi pomagaj. Pokazal ti bom, kako moraš posušiti lipovo cvetje, da bova imela po zimi dober čaj. Le hitro, le hitro. Že pridem. Suho lipovo cvetje je izvrstno za čaj. Ojoj, kako slabo se počutim. Kot bi bežala pred Turki, sem utrujena. Jerica, Jerica, a si doma? Jerica. Justina, kaj je narobe? Kaj ti tukaj delaš? Jerica, pomagaj. Zelo, zelo slabo se počutim. Aha, katar imaš? Sosedova Apolonija mi je povedala, da si ji pomagala, ko se je urezala srbom. Pa je si neko travo dala na rano in se je kar samo zacelilo. Ja, dedek mi je povedal, da pomagate potec. Pa še malo mana. Nič posebnega. Daj ti meni ta trpotec,
da mi ne bo več tako razbijalo v glave. Magdalena, to ne gre tako. Ti potrebuješ žajbelj, kamilice in meliso. Ti prinesem. Dedek, prinesi kumino. Odnesi to Magdaleni, saj veš, kako sem te učil. Seveda. Izvoli, Magdalena. Odnesi to domov, prelij z vrelo vodo, počakaj in popij. Večkrat na dan popij, pa bo boljše. Hvala ti, Jerica. Že grem. Ki bo šla z menoj. Bom pa raje še prej dedka vprašala. Ojoj, komaj sem se privlekla do sem. Malo moram počivati. Kako me boli trebuh. Jerica, Jerica, a si doma? Jerica. Justina, kaj je narobe? Jerica, sosedov Simon mi je povedal, da si mu pomagala, ko ga je bolelo uho. Rekel je, da si na vrtu imela neko rastlino, s katere si stisnila kapljico v uho in potem mu je postalo boljše. Daj, ti meni to stisni na trebuh, strašno me boli. Pa res je bil zadnjič Simon pri dedku, ampak njega je bolelo uho. Za uho je dober uhnjak, ne tresk, tak kar sam raste na vrtu, ampak tebe ne boli uho, ti potrebuješ nekaj drugega. Jerica, meni je čisto vse eno, kako se reče tej tvoji roži. Samo da me neha trebuh boleti. Če pa te tako bolj močno boli, pa se kar tukaj usedi. Z dedkom ti bova takoj skuhala čaj. Bolje, da se usedem in počakam. Dedek, prinesi kumino. Hitro na dogen v vodo z njoj. Aha, že vre, pa še malo romana. Bokaj. Počakaj, malo more prevreti. Kako me boli trebuh. Kako me boli trebuh. Izvoli, zdaj pa po požirkih. Pa res pomaga. Odnesi to domov, pa pridi še po več. Hvala. Že pridem. Aha, tu je doma ta Jerica. Vsi govorijo samo še o njej in njenih rožah in zvarkih. Me prav zanima, kakšna je. Gotovo je grbasta, škrbasta. To ji sam hudič pomaga, da jo imajo vsi tako radi. Le zakaj mene ne marajo? Pa kaj, če sem sosedovi Faniki vzela tisto kuro, saj jih ima dovolj. Me pa res zanima, kako copra ta Jerica, da so potem vsi tako zadovoljni. Pa naj še meni pomaga. Hočem, da me naredi najlepšo. Hočem imeti majhen nosek, rdeča lička in lase kot zrela pšenica. Tako, pa naj naredi, če zna. Jerica! Jerica! A si doma? Jerica! Dober dan, Poherja. Kaj pa ti tukaj? Nič, samo... Tako me boli nos. Naredi, da bo manjši.
nosom ni nič narobe. Nisi poškodovana, nič ne kihaš, nič ne kašljaš. Ja pa kaj, jaz hočem lepi mali nosek, rdeča lička in lase kot zrela pšenica. In kaj naj jaz naredim? Ne vem, daj mi neko rožo, tisti tvoj zvarek ali kaj pač ti copraš in naredi, da bom najlepša. Jaz nič ne sopram, sploh pa z dedkom lahko pomagama samo zdravilnimi zelišči bolnim ljudem. Ti pa nisi bolna, ti si samo ošabna. Aha, nočeš mi pomagati? Pojdi lepo domov, se umij s čisto vodo in se počesi pa boš takoj lepša. Ti copernica mala, boš že videla? Jerica je čarovnica, Jerica je copernica, sam hudiči pomaga in ji po noči rože zaliva. Jerica je čarovnica, videla sem jo, kako se je z metlo vozila po nebu. To je ona. Jerico odpeljite na grad Hrastovec in naj sodijo, ker sem jo videla, kako je s hudičem zvarke kuhala. Jerica je čarovnica! Pulherija, takoj prenehaj. Tukaj poglej, je velika knjiga menihov iz Admonta. Podarili so jo mojem dedku, ker jim je pomagal v samostanu. Tam so gojili zelišča in naučili še njega. Le poglej, ti jom jaz prebral, ti tako ne znaš. Salvia officinalis tractare contra docentibus. Si videla, nič ni to od hudiča. To je narava in modrost. Sedaj pa se poberi, da te ni sram. Dekleta, vej pa kaj sem. Jaz pa bom skuhal jeričin čaj. Bravo, dedek! Tako se dela, dedek! Živel dedek! Navzgor se širi rožmarin, navzgor se nagrmije, na okenca zagrnjena večerno sonce sije. Navzgor se širi rožmarin, navzgor se nagrmije, na okenca zagrnjena večerno sonce sije. Bravo.